Nikoli ne bom pozabila telefonskega klica ene izmed naših gledalk, ki mi je po telefonu povedala, kako navdušena je nad življenjem, kako rada gre v gozd, kako rada gre s sosedami na kakšno kavico in podobno, ampak da jo tako zelo boli, boli in boli. Že precej let nazaj so ji povedali, da operacija pri njej ni možna in da se mora z bolečino sprijazniti, da se mora z bolečino navaditi živeti. Potem je pa sama začela opažati, da ji dejansko pešajo ledvica, da vsa ta zdravila protibolečinska škodujejo tudi jetrom. In se je naučila tudi meditirati in je naredila kar nekaj korakov, pa še vendarle je spraševala, kaj še lahko naredi. No, ravno to vprašanje sem zanjo in za vse ostale, ki se morate naučiti živeti z bolečino, postavila zares inovativnemu zdravniku, ki sem ga srečala na konferenci za efektivno medicino. Vprašala sem ga, kaj bi svetovali vsem tistim ljudem, ki ne morejo na operacijo, nimajo te možnosti in pač morajo živeti z bolečino. Antibiotics is a real, a very problematic thing. Mm-hmm. And there is a study in Switzerland that the average school child per year has 4 times antibiotics, which is average. So this is anti, against, and bios, mm-hmm. the life. Mm-hmm. So it really suppresses health very much. Do you think in the near future, like the statins for lowering the cholesterol and antibiotics will be forbidden in a way? No, for sure not. Why not? Because the pharmaceuticals are too much, have too much influence. Na žalost ogromno otrok zaradi tega, ker ali so imeli težave pri porodu, ali tudi prehrana ni najbolj optimalna, niso bili dojeni in tako naprej, so uživali mogoče kravje mleko. Takrat se razvijajo tudi drugačne bakterije, nimajo te prave podpore in ko se zgodi kakšna sprememba, to tudi lahko povzroči vnetje, ki pripeljajo do tega, da se razbohotijo bakterije, vzajemo antibiotike in to res poškoduje naš mikrobiom. To tako, da recimo pri nekaterih, če samo enkrat ali dvakrat v življenju vzamejo antibiotike, je včasih skoraj nepopravljiva škoda oziroma vse se da urediti, ampak tako močno prizadane naše črvesje, naš celoten sistem, imunski sistem. Mm-hmm. Antibiotike moramo vedeti, da so nastali čisto po naključju, ne? Po naključju zaradi tega, ker se je ena petrijevka prevrnila v drugo in je nastal penicilin. Ne? In na tak način smo potem tudi odkrili njihovo delovanje oziroma moč delovanj. In zdaj, moje gledanje na antibiotike je takšne, so potrebni v določenih stvareh, ne, rešujejo življenja, ampak narava ima vseeno toliko skritih zakladov, toliko skritih moči, da nam jih prav tako nudi, samo moramo mečken pobrskati po njej, poznati vse te zdravilne rastline, čajčke, ko so jih že rečemo, naši predniki kuhali, ne, pa vse glina in tako naprej, teda je treba te stvari povezovati med seboj. Še kakšne nasvete najdete na klepetobkavi.si in kot gospa, ki sem vam jo omenila, ena od stvari, ki jo je sama pohvalila, da je res pomagalo, je to, da se je naučila meditirati in da je z dihalnimi tehnikami in s takšnimi stvarmi pomagala, da čuti manj oziroma, da si sama lajša bolečino. No, še kakšna druga zadeva pa, kot smo rekli, na platformi, lahko pa seveda tudi pokličete.